treba preveriti, preden se pri nas na široko začnejo uporabljati, treba preveriti pač na pri manjših površinah, kako se obnesejo. Mi smo v okviru tega poligona, poleg tega tudi v času tehnološke zrelosti stebel, te tudi pri različnih genskih virih pobrali, se trenutno v okviru ciljnega raziskovalnega projekta pridelava industrijske konoplje v Sloveniji tudi analizirajo na strojni fakulteti v Mariboru in preučujejo tekstilci. Žal še teh rezultatov nimamo, kar nekaj dela s tem, ampak na podlagi tega bomo pač lahko pridobili informacije, katere sorte navadne konoplje se pa fino v naših razmerah obnesejo za pridelavo stebel in pa bomo lahko pač te informacije tudi na podlagi tega dali. Pobrali smo tudi seme od vseh teh sort, preučujemo prehransko vrednost, na podlagi česa bomo pa potem lahko izločili tiste sorte, ki so v naših razmerah odzovejo zelo super prehransko vrednostjo semena. Zdaj, da bi katero sorte izpostavljali, je še prezgodaj na podlagi enoletnih rezultatov, da ne bomo naredili kateri krivico, pa mogoče sledite naše rezultate tega ciljnega raziskovalnega projekta, v katerem je vključen tudi EcoCiCoop, kot izvajalec, pa vas bomo spolo tiste znanjali. Hvala lepa.